Podjetje X-Lab proizvaja orodje ISLM Online, namenjeno vstopu do računalnikov in ponudnikom podpore nudi popolno storitev, da lahko svojim strankam pokažejo natanko, kako uporabiti njihove programe, kako komunicirati po internetu in prenašati druge dokumente. V nagradi Eurocloud smo z veseljem sodelovali, smo popolnoma navdušeni, da smo jo dobili na slovenskem nivoju in se pripravljamo močno, da bomo tudi na evropskem nivoju iz tega izvlekli kar največ. Predvsem nam Eurocloud kot največja evropska institucija cloud providerjev pomaga, da to uporabimo zelo dobro tudi pri svojih strankah, kajti s tem pride nekaj renomeja in pa seveda dober marketing.